Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Ta tema je sicer že nekajkrat bila izpostavljena, pa nič ne de, če se k njej še enkrat vrnemo. Vedno več je hišnih ljubljenčkov in vemo, nujno in po zakonu je treba za njimi počistiti, ko grejo na WC. In največji pasji WC v našem mestu je seveda mestni park, pa me zanima, kakaj je kaj situacija, ali smo vestni v našem mestu ali malo manj in kdo bi to bolje vedel kot eden od mariborskih redarjev, ki tudi med drugim skrbijo za to področje, da je tukaj red, in sicer je z mano Denis. Dobar dan, Denis. Ja, zdravo. Torej, kaka je situacija glede pobiranja pasjih iztrebkov pri nas? Ja, situacija je zaskrbljujoča, ker še vedno manj ljudi pobira iztrebke, kot pa tisti, ki jih pušča. Ne? In zato je zagrožena tudi kazen. Ja, do 60 evrov je zagrožena opažate? Kazen. Kaj opažate? Ja, poznamo dve vrsti, ne, lastnikov psov. Taki, ki pobirajo, pa taki, ki ne pobirajo. To drži kot pribito. No, pri teh, ko pa ne pobirajo, imamo pa še pod vrste. Imamo recimo one, ko so najbolj predrzni, zraven gleda, kak pes opravlja potrebo, pa gre stran. Imamo drugo vrsto, ki gleda v stran, drugo smer, kot da pes ni njegov, a pesa ima na lajni. In pa tretja, taki, ki pesa spusti. To pa tak dvojni prekršek, ne? Aha, ker bi ga mogel imeti na lajni, pa še iztrebke. Ne? Tako ta pes tu recimo vidimo zdaj, ko je sam. Tako ta pes ne, tu. Gledajte, ravno dela. Ja, vidim, ja, ampak zdaj, če pogledate, vratnico ima tak, da lasnika bi... Evo ga, tam je. Aha, tam. Tisti gospod tam mislite. Halo, dober dan. Ja, dober dan, kaj je? To je vaš pes, ne? Ne, s praznim povodcem, mojim okrog. Moj pes je Muri. Pridi sem. Lekako Boga. Lepo, zdaj pa še vas delo čaka, ne? Kako delo? Ja, potrebo je pravo pes, če niste videli. Ja, tam pri drevi, ja. Ja, tam, pobrat je, treba to. Tam, ko je malo prej en moški uriniral. Zakaj pa te onemu nisi rekel? Kaj je najboljše, zdaj pa tudi vlagi hojim. Ja, ti kače, da plesem, da bi med prste. Že tako imam glivice na palcu. Aj, sti noga pa, dragi, tu ti lak. 38 evrov, pa brusici moraš, pa ne, se van pripogni, pa vse. Lako, samo... Kaj? Pobrat je treba. Pa kdo, za kaj? Psom. Ja, za kaj? Ja, iztrebke treba pobrat, ker je 60 evrov kazen, drugače. Zdaj, v totem vremenu si mene najdu, pa z enim pesom kompliciraš. Glede, vaš pes na dan izloči približno 300 gramov iztrebkov, kar na leto znaša okrog 125 kilogramov. To je samo vaš pes. Ja, fajn bi bilo, da bi na iste mesto srav, ne? Te bi bolj dal narba, bi ne enkrat ovih 125 kilo odpajal, ali kaj si mislil? Še enkrat, 60 evrov je kazen, zdaj bomo začeli te izvajati tudi. In naj vam povem, naj v te misli, da se bote kar tako izvadili po domače, ker v tujini so že začeli DNK imati. In bolj s preprostim hitrim testom prijemo do lasnika. Kaj je DNK? Je DNK iz iztrebka, pa se ga vzamejo in naredijo test. Vzemi ga. Zdaj se še kadi od njega, zaradi mojega tudi probaš, lahko. Pa viš ti mojega pesa? Lepam pa pameten ko šus. Kaj miš, da ima papire, križanec med velikim rumenim pa malim rjavimi, starš. Mali rjavi bil foter. In zdaj ti si lahko to vzameš, pa si z motovilcom narediš, pa ne, moraš ugotoviti, od koga tudi pes. Daj lepo te, prosim, no tak dežuje, grem, hvala lepo. Dobro, kot slišite, so še vedno zapleti, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo tudi Milan, od krivice do resnice. Glej, zadnjič bom zdaj pobral za tabo. Pridi.